krasna si, bistra hči planin. Brtka v prirodni si lepoti koti, prozornih globočin ne vihte, temne srd ne moti. Krasna si, hči planin. Tvoj tek je živ in je legak, ko hod deklet z planine. In jasna si, ko gorski zrak, in glasna si, kot spev krepak planinske je mladine. Krasna si, hči planin. Rad gledam ti v valove bodre, valove te zeleno modre, temna zelen planinskih trav in vedra višnje bost višav, lepo se v njih je zlila, na rosah sinjega neba, na rosah zelenih gora, lepoto to si pila. Krasna si, hči planin, ti meni si predraga znanka, ko z gorskih prišumiš dobrav, od doma se mi zdiš poslanka, ne sočam nog mi, ljub pozdrav, Bog sprimite tu sred planjav, kako glasno, ljuboš umljaš, kako čvrsto krepko skakljaš, ko sred gora še poti imaš. Ako prideš na ravnine, zakaj te živa radost mine, kaj trudno lezeš in počasi, zakaj so tožni tvoji glasi, težko se ločiš od hribov, zibelke tvojega valovja, mar veš, da tečeš tik grobov, grobov slovenskega domovja, obojno bolj pač tu trpiš, v tej boli, tožna in počasna, ogromna solza se mi zdiš, a še kot solza krasna, krasna si, bistra hči planin, brtka v prirodni si lepoti koti, prozornih globočin, ne vihte divje srd ne moti, pa oh, siroti tebi žuga vihar grozan, vihar strašan, prihrumel z gorkega bojuga, divjav čez plodno boravan, ki tvoja jo napaja struga, gorjeda daleč ni ta dan, nad tabo jasem bo obok, krog tebe pa svinčena toča, in dež krval, in solz potok, in blisk in grom, oh, bitva vroča, to cekla britka bodo jekla, a ti mi boš krvava tekla, kri naša te pojila bo, sovražna te kalila bo. Takrat se spomni bistra soča, kar gorko ti srce naroča, kar bude shranjenih voda v oblakih tvojega neba, kar voda v tvojih bo planinah, kar bude v cvetnih je ravninah, ta čas pridrvi vse na dan, narasti, uskipi v tok strašan, ne stiskaj v meje se bregov, srdita čez branove stopi, ter tujce, zemlje lačne utopi na dno razpenjenih valov.